Evropi srečamo marsikoga in marsikaj. Ljudi, ki z dragimi avtomobili dokazujejo uspešnost, pa motoriste, ki kažejo, kako so svobodni in divji. Nekaj malo ljudi, ki najbolj uživajo, ko sedajo na stroje, s katerimi so pred leti orali njive in dokažejo, da se počasi daleč pride. Naši traktoristi so se pred kratkim vrnili iz Cortina d'Ampezzo, zdaj pa spet veselo napotajo po domačih poteh. Tole so avanturisti posebne vrste ljudi, ki po napornem delovnem dnevu odidejo v garažo in nekaj ur prkljajo po starem zaprašenem traktorju, zato da bi ga obnovili in se z njim podali na dolgo turo po Evropi. Smo kmečki otroci, čeprav se v glavnem ukvarjamo, da je bolj drugem kot kmetijo. In to je ena strast otroštva, da bi mogli traktor zrihtati. Njihova najdaljša pot pa je bila vse do Švice in nazaj. Lepo počasnim z užitkom so se spopadali tako z baškimi cestami, kot z gorskimi prelazi in celo avtocestami. V Avstriji in Italiji so ceste širše, vozniki so bolj strpni, pa ne si pa to bolj pokobljsko, pa vsak posebno pot ne. Kdo bi vedel, zakaj se na cesti vendarle dosežejo zavidljivo hitrost, tudi do 20 km/h. Vožnja z njimi pa, užitek posebne vrste. Neudoben, raputa. In kako lahko opišemo, kako se počuti človek, ko 500 km vozi na starem traktorju? Nekako takole. To smo vzgah že navajen. Ampak pravi ljubitelj starega traktorja ne bi zamenjal za nič na svetu. Ta traktor si vložil najmanj pol leta delati. In vsak ima kakšno čisto svojo posebnost. Glede na to, da ima samo 18 pona, smo mu dali še ulička, katerega mi pomaga pri vlekje. A kakšen je vrhunski audiosistem za traktor? Takšen. Domača manj stale muska je zakon v Sloveniji vedno vde. Stari traktor, ki sicer ne užge čisto vedno, pa je prav ustvarjen za polko. Poslušajte dokaz. A če pustimo predsodke ob strani, tem avanturistom bi se prav podali tudi drugačni ritmi. Oni živijo svoje sanje in dihajo svobodo, z vonjem po dizlu, prahu in dobrih starih časih.